Ljubljansko barje, ravnica, za katero so značilne jutranje meglice in ki jo včasih poplavijo narasle vode. Kulturna krajina, kjer je med travniki in polji gosto prepredena mreža izsuševalnih kanalov, prašnih poti in kilometrov mejic. Zaradi svoje izjemnosti je Ljubljansko barje razglašeno za krajinski park. Tu živijo ogrožene živali in rastline, zato je del omrežja Natura 2000. Pozabljene in zamolčane vrednote vode. Ostaline prazgodovinskih kolišč so barje uvrstile na seznam Unescovih območij. Pomemben dejavnik, ki vsemu temu botruje, je voda. V romanu Bobri, ki je izšel med drugo svetovno vojno, je pisatelj Janez Jalen predstavil življenje koliščarjev na plitvem jezeru, ki je ob koncu kamene dobe prekrivalo Ljubljansko barje. Tedanje razmere je prikazal dokaj verodostojno, saj je v pripoved vključil arheološka in zgodovinsko preverjena odkritja. Voda je bila za nekdanje prebivalce barja izjemno pomembna. V koliščih nad jezerom so se počutili varne, z drevaki so po njej tovorili stvari, ki jih po kopnem ne bi mogli. V vodi in ob njej so našli in pridelali obilje hrane. V nekaj tisoč letih se je jezero po naravni poti spremenilo v neprehodno šotno barje. Voda kot vrednota je utonila v pozabo. Zamočvirjeno ravnico so ljudje želeli izsušiti, jo izrabiti za pridelovanje hrane in se na njej naseliti, šota pa je bila dobrodošla kot kurivo. Leta 1762 je bil izkopan prvi izsuševalni kanal, v naslednjih 100 letih pa mu je sledilo omrežje kanalov po celotnem barju. Do sredine 19. stoletja je bilo dno nekdanjega jezera dovolj osušeno, da se je človekova kolonizacija z obrobja razširila tudi na osrednji del. Ljubljansko barje je vse bolj postajalo kulturna krajina. Danes na barju ljudje počnemo marsikaj od tistega, za kar smo si dolgo prizadevali. Visoka podtalnica in občasne poplave so še vedno prisotne, kar pomembno vpliva na ravnovesje med naravnimi procesi in človekovimi posegi. To med drugim omogoča preživetje marsikateri ogroženi živalski in rastlinski vrsti. Voda je tako še vedno naravna vrednota, a zaradi gospodarske škode, ki jo občasno povzročijo poplave, na to radi pozabimo. Ljubljansko barje ni eksotičen park z neokrnjeno naravo. Največ živalskih in rastlinskih posebnosti najdemo na ekstenzivnih travnikih, ki so na pol naravna območja. Med prvimi, ki se prebudijo po zimskem počitku, so plavčki.
Ime plavček se za žival, ki spada v skupino rjavih žab, sliši kot pomota. Prijelo se jih je, ker se samci v kratkem obdobju parjenja iz rjave obarvajo v sinje modro, saj imajo tako pri samicah boljše možnosti. Ob približno istem času, kot se v mlakah zberejo plavčki, na vlažnih travnikih zacvetijo močvirske logarice. Ker cvetijo zgodaj spomladi, jih oprašujejo čmrlji, ki na mraz niso tako občutljivi kot čebele. Kmalu potem, ko logarice odcvetijo, si drug za drugim sledijo cvetovi različno obarvanih spomladanskih in poletnih rož. Na najbolj vlažnih predelih se mednje pomešajo bela soplodja munca in zacvetijo močvirske kukavice. Če bi čas zavrteli hitreje, bi bili travniki podobni prelivajoči se mavrici, od belih odtenkov travniške penuše, ivanjščice in brestovolistnega oslada, prek rumenih zlatic in rožnatih kukavičjih lučic, do robatega luka in vijoličastih cvetov jetičnika. Spomladi na barje priletijo najprej ptice, ki imajo rade nizkorastje, saj lahko tako plenilca hitro opazijo. Med njimi je veliki škurh, pa tudi priba. Kosec, ki se pred plenilci raje skriva, se iz Afrike vrne šele, ko je rastje že visoko. Na čistino zaide le izjemoma. Nekatere ptice imajo rade visoko rastje, s katerega oprezajo za žuželkami. Repaščica, ki hrani ravno speljane mladiče, jih mora naloviti še posebej veliko. Tudi močvirska trstnica se rada zadržuje na steblikah trav in rož, a le redko spleza povsem na vrh. Večino časa je skrita, lažje jo slišimo, kot vidimo. Še glasnejši in neopaznejši je kobiličar. Ribniki v Dragi so tudi pomembno domovanje naše edine avtohtone želve, sklednice. Spomladi jih lahko opazujemo, kako se na podrtih drevesih nastavljajo s sončnim žarkom. Če se jim preveč približamo, pobegnejo na varno v globine ribnika. V času razmnoževanja živi v vodi tudi veliki pupek. Zadostujejo mu že majhni izsuševalni kanali, če le ne presahnejo pred koncem poletja, ko se njegovi paglavci preobrazijo v odrasle živali in zlezejo na kopno.
Na Ljubljanskem barju so Urhom na skoraj 10 hektarjih zemljišč uredili plitve luže s položnimi brežinami. Tudi samice kačjih pastirjev odlagajo jajčeca v vodo. Do preobrazbe živijo ličinke leto ali dve v vodi, zato je pomembno, da ta nikoli ne presahne. Veliko vrst je zaradi človekovih posegov v okolje ogroženih. Hrošč puščavnik, ki naseljuje mogočna stara drevesa, je z barja že izginil. Biologi ga skušajo znova naseliti. Ena najbolj ogroženih barjanskih vrst je kobilica temna šaševka. Prisotnost temne šaševke je nekaj izjemnega v svetovnem merilu. Danes jo najdemo le še na Ljubljanskem barju in na nekaj lokacijah v severni Italiji. V morda zadnjem poskusu, da bi na Ljubljanskem barju ohranili barjanskega okarčka, biologi v posebnih valilnicah vzgajajo njegove gosenice in bube. Z njimi bodo skušali obnoviti izginjajočo populacijo tega metulja iz družine pisančkov. Za metulja strašničnega mravljiščarja skušajo poskrbeti z naravovarstveno prilagojenim gospodarjenjem na odkupljenih travnikih. Še ena značilnost, zaradi katere je Ljubljansko barje nekaj posebnega. Vse bogastvo narave se nahaja na pragu glavnega mesta. Upravljavci krajinskega parka se turističnega potenciala in pritiska, ki ga pomeni bližina prestolnice, zavedajo. Da bi ljudem barje čim bolj približali in jih poučili, kako se v naravi obnašati, so pripravili več učnih poti, ki ponujajo vsebine tako za odrasle, kakor za otroke. Obiskovalcem tako odstirajo izjemno preteklost Ljubljanskega barja in pestrost, a tudi krhkost njegovega živega sveta. Učna pot Rakova Jelša, ki je nastala kot zadnja, je iz Ljubljane dostopna tudi peš. Na informacijskih postajah obiskovalce med drugim ozavešča o pomenu nižinskih mokrotnih travnikov, ki so eden zaščitnih znakov Ljubljanskega barja. Le redko kje voda tako pomembno vpliva na podobo in naravo pokrajine kot prav na Ljubljanskem barju. Stoletna človekova prizadevanja, da bi ravnico izsušil, so ta pomen potisnila v pozabo. Sodobna odkritja o povezanosti vode in narave ter razumevanje pomena, ki ga ima narava za ljudi, to vrednoto spet vračajo v našo zavest.